Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in dobrodošli v rezultatih četrtega kreativnega tečaja. Ta kreativni tečaj me malo presenetil, zaradi tega, ker sem pričakoval ogromen odziv, ne? Na koncu sem dobil v bistvu samo dva posnetka. Tako da je malo čudno bilo. Oba da smo dobra, ne morem reči, čeprav en je bil res dosti boljši od drugega. Tako da zmagal je Stoutslash. Vem, da je tekmoval že na prejšnjem kreativnem tečaju, pa mislim tudi na predprejšnjem in predpredprejšnjem. Tako da res stalen udeleženec in tokrat je zmagal. Za nagrado dobil dve igri, ker je pač bil samo on v skupini in ker smo imeli pripravljenih dovolj nagrad za več članov skupine, zato pa že bil dve igre, dobil je V3 Prowler 2 in Defcon Multiplayer. Odlični igri, po mojem mnenju, tako da upam, da bo doživel v igranju. In to je to, na koncu videa bom objavil tudi njegov video, torej njegovo zgodbo o Endermanih, kako so nastali, zakaj so nastali. Res odlična zgodba, predlagam, da si pač pogledate, ker je res super dobra. V opisu videa bo tudi download link do obeh videov, tako da če si hočete v miru na svojem računalniku pogledati, izvolite. In to je to. Povedal bi še samo, da naslednji tečaj bo spet kreativen in obljubljena so tudi materialne nagrade, torej ne bo samo igra, ampak bo tudi dejanska fizična nagrada, ki boste dobili po pošti na dom, ne. Od sponzorja seveda, ne, sponzor je eigre.si. Tako da, če vas to zanima, ostanite na tem kanalu in pač počakajte kakih tedni, 14 dni, bo trajalo, da dobim dobro idejo, da napripravim mapo, pol bo pa začeli. Če imate kakršne koli predloge, kaj točno hočete graditi, kaj vas zanima, napišite v komentarje, ker pač point teh natečajev je, da vas te stvari zanimajo, ne, pač nekot se mi je zdelo, da je želja po nekem filmčku, ne, ampak očitno ni bila, ne, tako da res napišite v komentarje, in če bo res pač dobre ideje, zakaj pa ne bi tisto, ne, tekmovali. Ok? To je to. Uživajte še naprej in čau bo. Zdaj pa se kar v miru pogledajte zmagovalni filmček. Ste se kdaj vprašali, kako so prišli Endermani v Minecraft svet? Zakaj včasih od njih dobimo Enderperle? Zakaj pobirajo bloke? Zakaj te napadejo, če jih pogledaš v oči? O njih imamo veliko vprašanj, ki niso bila odgovorjena. Do sedaj. Zakaj Endermani? No, o tem govori stara legenda o zgodovini Minecrafta. Kar boste slišali, ni slišal še nihče. Vse se je začelo davno nazaj. Takrat, ko je bil Ender Dragon še poglavar Minecraftceta. Ker je bil sam ranljiv, je s pomočjo čarovnic naredil svoje vojake. Endermene. Endermenov so se bali vsi ostali mobi in nihče se jim ni hotel postaviti po robu. Imeli so nadnaravne moči in so z lahkoto premagali celo skupino zombijev. Njihov poglavar, Ender Dragon, je Endermene naredil visoke z razlogom. Hotel je, da bi bili najvišji v Minecraftu, saj so nadzorovali cel Minecraft svet in pazili, da se kakšne pošasti ne bi mogle upreti proti Ender Dragonu, če bi se to zgodilo. Zaradi višine so videli veliko dal in lažje nadzorovali tisti del sveta, kjer so bili. V sami sredini sveta pa je imel Ender Dragon svojo trdnjavo. Ker je pot iz enega konca sveta na drugega trajala veliko časa, je Ender Dragon svoja poročila o dogajanju dobil zelo pozno. Zato se je odločil, da bo čarovnicom, ki so bile do takrat skrite v podzemlju z nevidnim napojem, dal možnost, da pridejo na površje in si zgradijo lastne hiške. V
zameno pa so mu čarovnice naredile še eno stvar. Ender Pearl. Vsak Enderman je dobil po en Ender Pearl, ki ga je lahko uporabljal neštetokrat. Ker je bilo Endermanov tako veliko, čarovnic pa tako malo, je manj kot polovica Endermanov dobila svoje Ender Pearle. Takrat so bili voditelji sveta najmočnejši, nepremagljivi, dokler niso prišli igralci. Prvi je bil Steve. Takoj za njim jih je bilo vedno več in več in več. Ender Dragon ni vedel, česa so zmožni, se je on in njegova vojska skrivala pred njimi. Videli so, da jih je vedno več, da so vedno močnejši. Izdelovali so si oklepe in orožja, gradili so po cela mesta in vasi. Vsake nekaj časa so izločili slabe igralce, tako da so le najboljši preživeli. Enderman je videl, da so močni. Pravzaprav, videl je, da so zelo močni. Mislil je, da so premočni zanj. Igralci so si gradili trdnjave veliko večje od njegove. Pošasti so ubijali brez prestanka in brez najmanjše težave. Ender Dragon je videl, da bo mogel ukrepati. Ukazal je Endermanom, da zgradijo trdnjavo globoko pod zemljo, kjer so zgradili portal v novi svet. Ta svet se imenuje End. Portal se da odpreti le z Ender Pearli, ki jih imajo Endermani. Šel je v End in s sabo vzel le svoje najmočnejše voščake, ki so ga tam varovali, če bi igralci prišli na njihov svet. Nekaj drugih Endermanov pa je pustil na svetu, če bi slučajno Endermani lahko ukrepali kaj proti igralcom. Ker ni hotel, da bi igralci dobili Ender Pearle z neskončno uporabo, jim je zbrisal urok in se jih je dalo uporabljati le enkrat. Tisti Endermani, ki pa so ostali na svetu, po svetu iščejo bloke, s katerimi bi lahko zgradili svojo trdnjavo. Kajti trdnjavo od Ender Dragona so zavzeli igralci in v njej zgradili svoj dom. Ker se Endermani tako bojijo igralcev, jih ne napadejo, razen če jih igralci napadejo prvi, ali pa če čudno strmijo v njih brez razloga. In to je to. Endermani se še vedno skrivajo v Endu, upajoč, da igralci nikoli ne zaidejo tja.